Milan Rotar iz Novega mesta ima v lasti starodobnika, narejenega leta 1967. Sem lastnik starodobnika Opel Rekord 1700S. Motor ima 75 konjskih moči. Z njim se lahko pelje največ 150 km na uro, kar je bilo za tiste čase sorazmerno visoka hitrost. Avto je kupil njegov oče v Beogradu. Takrat so nakupi vozil potekali nekoliko drugače kot danes. Z mamo sta šla na avtobus v Beograd in v kufrčku denar seboj peljala in kupila avto dol v Beogradu. In nazaj sta se pripeljala do Novega mesta. Avto ima danes prevoženih 120 tisoč kilometrov, lepo deluje in je v izvirnem stanju. Še barva je tovarniška, pravi Rotar, navdušen nad svojim vozilom. Obnovitvenih del je bilo zelo malo, kar se je redno vzdrževanje zavor. Edin, kar so problem, so zavore, drugo pa ni nobenega problema. Vožnja je zelo udobna, vozi se mehko, lahkotno. Posebnost je ročica menjalnika, ki je na volanu. Prostornina motorja je 1700 kubičnih centimetrov, s porabo goriva pa je zadovoljen, saj znaša okoli 7-8 litrov na 100 kilometrov. Rotar je tudi član oldtimer kluba Bela krajina. Tam se dobivamo vsako leto na predstavitvah, na vožnjah in na zakuskah, tako da se vozimo po Sloveniji. Bil sem že v Portorožu, pa na Ptuju, pa na Gorenjskem, tako da nekaj voženj naredimo, sicer v zadnjih dveh letih malo manj. Za leto si želi, da bi se na vožnje lahko podali večkrat.